Daljnovod prinaša zanesljivost oskrbe osrednje, južne, jugovzhodne in jugozahodne Slovenije ter Gorenjske. Pomembno je, da imamo tako imenovano redundanco, se pravi v primeru, da nam pade en od pomembnih daljnovodov, da gre izven obratovanja, s tem daljnovodom nadomestimo to kapaciteto. Električna energija bo lahko cenejša, saj bodo zaradi visoke izkoriščenosti prenosa sistema izgube manjše. Daljnovod je izjemnega pomena tudi za krško nuklearko. Ta pridobitev pomeni dodatno povezavo z energetskim sistemom, dodatno zanesljivost ne le oddaje energije, kar je prvi namen, tudi varnosti pridobitve energije, ko elektrarna stoji oziroma ko potrebuje, in s tem se lahko rečemo direktno jedrska varnost tudi poveča. Gradnja daljnovoda je vključevala postavitev 227 stebrov v 10 občinah. Približno 12 kilometrov tega daljnovoda poteka po občini Sevnica, po zelo zahtevnem, razgibanem terenu, res nekoliko redkeje poseljene, ampak obremenitev je ravno tako precejšnja. Kljub samo je 23 stojnih mest, to pomeni zelo veliko, je kar velik poseg. Vse te vasi, katere daljnovod poteka, kar pomeni na nek način tudi degradirano območje. Naložba je sicer znašala dobrih 63 milijonov evrov, v družbi Eles pa so zanjo uspeli pridobiti tudi evropska sredstva.